Živijo, danes bi vam rada predstavila eno zadevo, na kateri sva z Nejcem delala tako eno leto in pol, in zdaj je končno tukaj pripravljena, da vam jo predstavim. Imenuje se MeTime škatlica. Kaj je v bistvu MeTime škatlica? To je, tako si jaz predstavljam popolno menstruacijo, da te vsi razvajajo, da te nič ne boli, da se imaš fajn. To je ponavadi kar daleč stran od realnosti, ampak zato, da ti vsaj en aspekt tega lahko prenesemo na dom, smo se odločili, da naredimo MeTime škatlico. MeTime škatlica je škatlica, kjer imaš noter vse tampone pa vložke, ki jih rabiš, to si jih sama zbereš od tvojih najljubših znamk. Zraven pa damo pol še raznorazna darilčka, nakit, hrano, sladkarije, kakšne slane prigrizke, tako, veš, malo za pocrkljati, ne? In to dobiš vse lepo lično zapakiran, lih malo preden se začne tvoja menstruacija, tako da ti ni treba skrbeti, o moj bog, imam še dovolj vložkov, a je treba iti po tampone, a je treba iti še kaj kupiti. Okej, first ever unboxing. Takole lepo odpreš. Tukaj gor te ponavadi čaka malo pismo z naše strani, tale je predstavitvena škatlica, zato tega nimam. Potem pa noter dobrote najdeš! Najprej ta glavna stvar, vložki, tisti, ki jih ti želiš, tlele imamo na primer dnevne Always, pa potem panty linerje tudi od Alwaysa, lahko zbiraš med Alwaysom, Jasminom pa obe tamponi, poljubno po želji, kakor želiš, vse ti bomo takole lepo zapakirali v tele higienske vrečkice, tako da je lepo varno, da ni nobenih problemov s tem, a ne? Pa imamo pa tukaj darilčka, itak ta najpomembnejša čokolada, mora biti obvezno noter, ker drugače, mislim, kakšna je to menstruacija brez čokolade, a ne? Tokrat imamo tudi skitlse noter, ki jih noče, evo, skitlse noter, tako da za tiste, ki ste malo bolj za kislo. Potem en milček, ki ful lepo diši, o, o, to, to, to res ful dobro diši. Potem imamo tukaj še Hello Kitty osvežilne robčke, ki ti vedno pridejo prav, da jih imaš v torbici. Take ful zanimive stvari. Pa potem imamo tukaj cel kup čajčkov, ki so si med sabo različni, tako da lahko v bistvu vse sprobaš, kakšni so. Gumice za lase, to itak vedno rabiš, ker jih itak vedno zgubiš, a ne, če si vsaj približno tako kot jaz. So pa ful hude, res tako ful ti lepo lase držijo skupaj, pa ne lomijo ti las. To sem že enkrat govorila o teh gumicah, če se spomnite v enem videu. Tako da so res ful fajn. In pa nakit. Imamo pa zapestnico s srčkom, ker je bilo februarja valentinovo. Evo zapestnico s srčkom za valentinovo. Ful je taka luštna, minimalistična zapestnica, tako da res iščem take stvari, ko so res čim bolj, da bi bile čim bolj vsem všeč, da ni nekaj zelo specifičnega, ne? In pa verižica v obliki maske. Tako da ta je tudi ful huda, sploh ker je taka dolga. In je res tako awesome, a ne? Tako da ja, ful huda stvar, res hudo, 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 hudo. Vsak mesec bojo noter ful dobre stvari. Tudi kakšno kozmetiko bomo dali noter, kakšna ličila, kakšne take stvari. Vedno gledam tako, da tisto, kar damo v škatlo, da je res nekaj tazga, kar bi si jo želela dobiti, pa kar bi bila vesela, da bi dobila. Ne pač sam nekaj za to, da je. Darila se spreminjajo vsak mesec, vložki pa tamponi, ki jih pa ti zbereš, pa ostanejo vedno isti, a ne? Tako da ti nikoli ni treba se bati, da bi ti jih kakorkoli zmanjkal, ker veš, da bojo vedno pravočasno prišli par dni pred tvojo menstruacijo, boš ti imela paketek doma, tako da sploh ni panike. Imaš pa na voljo tri različne pakete, starter je v bistvu, dobiš samo tampone pa vložke brez darilčk, premium paket, to je ta, ki sem vam ga zdaj pokazala, vsebuje do 25 kosov higienskega materiala, kar pomeni, da ti lahko zbereš 5 tamponov, pa 10 vložkov Always, pa ne vem, 10 panty linerjev od Jasmina, a ne? Lahko čist poljubno zbiraš skupaj, kaj si želiš prejeti v paket. Potem imamo pa ta večji paket, Ultimate, je pa 45 kosov, kjer pa lahko pač v bistvu več kosov higienskega materiala si vzameš, ampak je pa darilčka pa še zmer dobivaš ista. Tako da darila so v vseh paketih ista, ampak vsak mesec nekaj drugega. Lahko se naročiš za en mesec, 3 mesece ali pa 6 mesecev in od tega je pol odvisna tudi tvoja cena. Za vas, ki me pa redno spremljate, imam pa še eno dodatno presenečenje. In to je, če uporabiš kodo Tjaša Maroza lase, čist na koncu naročila, spodaj napišeš, dobiš pa še dodatnih 10% popusta
na tvoj paket. Torej, če te zanima več ali pa bi se rada naročila na MeTime škatlico, greš lahko na www.metime.si. Imamo tudi Facebook stran facebook.com/metime.skatlica oziroma MeTime poiščeš v Facebooku in nek mali roza slogo se boš videla, pa zdaj smo vsi rozasti. No, in nas tam lahko najdeš in če imaš še kakršnakoli vprašanja, jaz sem ti na voljo v komentarjih, jaz sem ti na voljo v mailu, jaz sem ti na voljo na Facebooku, jaz sem ti praktično na voljo povsod, kjer me rabiš. Jaz bi si ful želela, da bi se vas čim več šlo pogledati, kaj smo ustvarili, ker smo res ogromno enega dela vložili v to. In če imate kakršnekoli predloge, ideje, želje, nam dejte to vse sporočiti, ker bomo probali narediti škatlico še boljšo in da bi bila res čim bolj awesome možno, ker to je pač point, zakaj to delamo, a ne? Upam, da ti bo moj produkt všeč, pa se vidimo naslednjič. Adio!